Dobro, učenci, zdaj pa prisluhnite. Poglejte na tablo, kjer je današnja snov. Kako najti prijatelja? Kaj sploh je prijatelj? Hej, že vem! Prijatelj pokosi zelenico namesto tebe in ti napiše nalogo. Kje pa, tepčok? Ali pa ga zafrkavaš med petjem, da se mu zaleti. S prijateljem se družiš, ne izkoriščaš ga. Že razumem. Gospa učiteljica. Želiš roko? Kako veš, ali si všeč fantu, v katerega si zaljubljena? Kako? Zakaj me to sprašuješ, ker sem brez fanta? Le kako naj bi vedela, da ima najraje ta jopič? Morala sem pokriti mačje stranišče. Jaaa! Ne bi mu treba oditi, ker je bil jopič res garda! Kaj si mi hotel pokazati, tenaka? Upam, da je kaj pametnega, ker sem si ravno očistil popel. Ne straši me! Pričakoval sem harmoniko. Pozorno, glej! Nekoč je bil moški. Grobijan v dveh korakih. Ta neumna mačo žajfnica. Ne bom je gledal. Nekoč so bili moški, ženske pa so pekle piškote. Čokoladne piškote? Pusti piškote. Gledal boš grobijane, da boš bolj grob. Tvojemu očetu sem obljubil, da bom iz tebe naredil moža in tako bo, čeprav boš moral gledati rokoborbo. Ne boš me prisilil gledati preznojene moške. Gledal boš in užival. Princ sem in zato... Ubogal me boš drugače pozabi drsalno revijo. Ne bi si drznil, ne bi si... Oglejva si zdaj oddal. O, moj najljubši del. Pomaško urediva zadevo. Akademiji škodi, če rakšni fantje naučajo nositi uniforme. Dovolj je bilo. Čakam te, lepotec. Kar izvoli. Kako so pogumni? Čisti kliši. Sovražim takšne odaje. Daj bo. Ne. Jason, jaz ga bom. Ne, to je najin prepir. Tudi moj oče in moja mati sta jo nosila. Pridi. Sovražim to kapo. Veš, Johnny, kar nevaren si. Morda sem se motil o tebi. Ja, vendar vseeno ne bom oblekal te trapaste uniforme. Mogoče bi se lahko en dan oblačili po želji. Ne bi bilo slabo. Celo kratke hlače bi lahko oblekal. Veš, Jason, sploh nisi slab fant. Hvala, naučil sem se strpnosti. Kavbojke se grem kupit in mogoče celo kapo. Mogoče. No, ne pretiravaj. To je začetek čudovitega prijateljstva. Nikar se ne razniži preveč. Obema bi pristajale kratke hlače. Kako lepo! Kako bi le lahko imel prijatelja, ki bi me spravil dobro voljo? Tenaka, tudi jaz želim postati tak fant. Lepo, da si dojel ekscentra, ko bi le tvoj oče to videl. Šef, šef, našli smo čarobni simbol. Odlično, kje je pošast? Nekakšni vodni sobi ali nekaj podobnega. Dovolj je bilo Tenakinih filmov. Gremo! Da! Odpreti moram garažna vrata. Usmeri nas v vodno kraljestvo. Prav, šef, že gremo. Gluko, si napolnila rezervoar, kot sem ti naročila? Si mislila resno? Zdelo se mi je, da se šališ, kot ko mi naročiš, ne vzamem zemljevid. Gospodje, pripnite se. Če ne morete ročne prtljage spraviti v marico, jo boste vrdi se rade volje vrgla skozi okno. Ja!
transporter je že tu. Misliš, da bo kdo pazil, da so izginila iz učilnice? Žal mi je, ker sem vaju takole izmaknil od pouka, vendar sem opazil čarobni simbol. Piškolator je zaznal močan signal, ki prihaja iz vodnega kraljestva. Takoj moramo na pot. Razumem. Velik korak za mon bitja. Kdo vidno dvigne se dalo? Tega nikoli ne varam. Vsi sistemi pripravljeni. Gremo! Aj, aj! Kaj je? Kaj, očka? Nekaj sem pozabil v kuhinji, sem pozabil krofe. Ste mogoče vidva prinesla kaj za podzob? Wow, kako močno so! Škoda, da nisem očistil stekla. Ukrcajte se na orla. Zleteli bomo proti vodnemu kraljestvu. Naj se kadi za nami. Pripravljeni smo. Žig! Tudi vaju spreledi srh ali samo mene. Wow, poglej to karto. Vodni zmaj. Poglejta, kaj je to? Ne vem, toda dobili smo družbo. Ja, dobrodošli v vodnem kraljestvu. Odkud daj ta žarek? Verjetno je to znak, da je pod vodo čarobni simbol. Ojoj, sploh nisem upal na tako veliko vodno pošast, ki nas lahko vse požere. Glede na to pred nami, je pošast še najmanjši problem. Pa ne že spet ta hiragin svojima smrkovcema. Zakaj mi vedno prekriža pot in uniči vse, kar poskušam doseči? Pomiri se, šef. Prinesla sem nekaj, kar nas lahko reši. Raketometalec, v zrak jih bo odneslo. Odlično, izstrelimo raketo. Za izstrelitev je modri gumb. Dobro. Ali pa je ta za katapult? Vedno pozabim. Pusti zdaj to. Smrkle je pečena. Tole mi bo plačala. Ekscentr je izskočil. Ta strahopetec že ne bi storil tega. Razen, če se mu mudi. Gotovo so našli čarobni simbol. Vzemi majhnega orla in pohiti. Jaz? Ne, nikar. Ne boš pred nama prišel do simbola. Moramo poiskati Munda. Pa kaj je to? Spet je onemogočil obe ladji. Le kako lahko tako učinkovito napade? A to je voda pošast z moje karte. Rogna! Obe sta padli. Wow, sama se ostala. Tudi meni se tako zdi. Ne bom govoril s tabo, sovražnik si, poperi se. Ne boš mi ukazoval, sicer sem pa ravno krenil. Prav, kar pojdi. Tudi jaz gremo to smer, počakaj. Nehaj mi slediti. Kdo ti sledi? Samo plavam. Morski pes! Morski psi! Veselilo me je. Ja, prijetna družba si bil.
Pošli so mi! Za las je šlo. Res je. Hej! Rekel sem ti, da ne govorim s teboj. Koliko morske psov in mi dva sva na jedilniku. Kako se bova rešila z tega trapastega otoka, ne da bi naj pojedli? Ti hudi kuški, nočem ostati tukaj, toliko načrtov in želja še imam. Zdaj ne bom mogel postati trebušna plesavka. 3 dni brez hrane. Če me ne bodo kmalo rešili, ne vem, kaj bo z mano. Ti kar joči, jaz pa se ne predam. Vem, da bo prijateljica prišla po me. Njeno uro imam. Do takrat pa bom dal vse od sebe. Že deluje! Ne, še vedno ne dela. Pa še kako res? Hitro bom popravil to ptičko, ali te bolj skrbi za Monda? Nič ne skrbi. Mondo se je rešil iz že hujših težav. Kljub temu me skrbi zanj. Kako zoprno? Čarobni simbol je pred mano, jaz pa ne morem do njega. Najhuje pa je, da sem... Tako sem lačen, da bi požaral celo čevlje! Moram najti kaj za pod zob, zrezek, pico ali pa... Školjka! Kosilo! Poglej ga, kot opica je. Če se ne bi umaknil, bi me še zadel s kokosom. Navdušen sem. Zdaj pa lovi ribe z rokami. Kaj bi dal, da bi bil kot Mondo? Fuj, kaj mi je? Kaj pa govorim? Pa tolikokrat mi je uničil načrte. Zdravo, ribica. Riba, ribica. Z veseljem bi te pojedel. To! Izvolj, tudi hudobneži morate jesti. Zdaj sem vendar tvoj sovražnik. Kaj potem? Res je enkraten. Nikar se mi zdaj ne razneži. Veš, vse si kar v redu. Tudi jaz sem te narobe ocenil. Le kaj dela Rogna? Rogna, kje si? Me boš prišla rešit? V vseh sporih je z mano delil hrano. Bi jo jaz tudi z njim? Seveda ne. Ne bi postregel ribe brez krožnikov in limone. Čakaj, no. Le zakaj mi je to tako znano? Še vem. Tako kot v filmu. Ne, zdaj to ni mogoče. Mar sva prijatelja. Se dobro počutiš? Seveda. Ja, seveda. Zakaj sprašuješ? Wow, kaj ni lep sončni zahod? Moj prijatelj je! Zdravo tam spodaj. Dobre novice, Rokna. Popravil sem orla. Zdaj lahko greva poiskat Monda. Upam, da ni prepozno. Drži se, Mondo. Prihajava. Vino spi. Zamisel imam. Lahko mu prebrskam žepe. Ne, čakaj. Ne bi bilo prav. Se je bil prijazen z mano. Če bi le lahko blato zlobne nakane, bi bila večna prijatelja. Kmalo bomo prispeli na otok. Pohiti, očka. Občutek imam, da je nekaj narobe. Mirno spi, Mondo. Pazil bom na te. Mondo je zdaj moj. Končno imam pravega prijatelja. Šla bova v kino, gojila bova činčile in skupaj prodajala limonado. Proček v centru, pusti ga! Kaj? Kdo je to? Mon Colin, vitez Rogna! Prišla sem po Monda, ti pa se poberi. Ti se poberi! Monda, si v redu? Rogna, Rogna! Tukaj so... Kaj pa moje sanje o prijateljstvu? Kako si mi lahko obrnil hrbet? Svoj sobo bi mi odvozil. Centru manjka nekaj kolečka v glavi. Ja, pa še res. Ne, nisem nor. A? Samo jezen. Zelo jezen. Tako sem jezen, ker nisem prijatelja, da bi lahko lahkoške strgal celoto. Šep, nekaj blebetati.
si to žare! Pridružiti se nama moraš u boju proti njim. Boš? Vidim da imate čisto srce. Pridružim se vama. S nama zmorete se. Zmaj, če lahko udari pošast, da bo poletela od plovila in šico žarek bo izgubil moč. Wow! Wow! Naravno svetlobni žarek greva. Iz središča planeta prihaja. Na dnu je verjetno energijska leča, ki je vir moči vodnega zmaja. Tu spodaj ni čarobnih simbolov, nekaj drugega mora biti. Zbira moč, da bo ustvaril cunami. Na površju bo nastal velik val. Spravi nas proč! Velik val! Val ne more nič požasti, ja se bojim, da bomo mi izdili na njem. Takoj hočem svoje napihljivo blazino! In takoj zaj! So bili to? Ne vem, imajo pa lepo uniformo. Kakšna smola! Tako daleč smo prišli, pa nismo našli čarobnega simbola. Smo pa srečali vodnega zmaja in spoznali nekaj o sebi. Ja, z rokami znam loviti ribe. Naučil si se ustrajati za vsako ceno. Ker sem vedel, da boš prišla. Hvala. Hitreje plavaj! Da bosta v boljši kondiciji, ko bi prišel veliki val. Okrepila bom tok. Še bolj! Očitno uživate v telovadbi. Pa takšno prijateljstvo. Dajmo, ne cvilita, ne cvilita! Pa imam, skušal sem biti Mondo prijatelj, pa me doleti tole. Plačal mi boš, Mondo. Skril ti bom avtomobilske ključe. Populil ti bom obrvi. Preveč te bom zalil rože. Prestrašil bom tvoje mačko. Preimenoval te bom v Rupreta. Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids.